Ob vnetih ter bolečinah v žrelu in grlu vam pomaga Tantum Verde. Tantum Verde, bodite v harmoniji. Pred uporabo natančno preberite navodila. O tveganju in neželenih učinkih se posvetujte z zdravnikom ali s farmacevtom. V prvi vrsti je počitek, se pravi, da ne hodimo na Triglav, ne hodimo na Šmarno goro, ampak doma počivamo. To ne pomeni, da ležimo kot klada v postelji, ampak da tudi pač se sprehajamo po stanovanju, ampak počivamo. Se pravi, ne pretiranih naporov, tudi ne pretiranih psiholoških naporov. Veliko uživamo toplih napitkov, ne alkoholnih toplih napitkov, in pa seveda uporabimo kakšen antipiretik ob povišani telesni temperaturi. Najbolj varen je v bistvu paracetamol, predvsem zaradi tega, ker nima drugih stranskih učinkov. Za ibuprofen, ker je pravzaprav zdaj zelo veliko govora o tem, ali je varen ali ni, sta tako Evropska agencija za zdravila kot tudi Svetovna zdravstvena organizacija v bistvu dale ven eno tako, priporočilo, da ni nobenih kontraindikacij zaenkrat, ki bi jih pač mi poznali. Tudi ni dovolj dokazov, da bi bil ibuprofen ali podobni iz te skupine zdravil, kot je recimo tudi naproxen, škodljivi, ampak zaenkrat pač nimamo dovolj informacij. Tako da mi svetujemo paracetamol. Alkohol ne pomaga, zato ker ko virus vdre v celico, pravzaprav si z alkoholom ne morete nič pomagati. Alkohol je dober pravzaprav za razkuževanje rok, tako da namesto da grgrate vodko, si raje z vodko razkužujte roke. Predvsem je pa pametno, da si pač roke umivate, ker verjetno razkužil ni doma dovolj. Ne priporočam pitja alkohola, ker s tem samo izsušite sluznice, potrebovali boste pravzaprav več tekočin, če se boste ga pošteno napili, boste dehidrirani, kar pomeni, boste ponovno izsušili sluznice, kar je zelo škodljivo in pravzaprav naredi sluznice še bolj ranljive za virus. In pa je uravnotežena prehrana, se pravi tisto, kar je varovalna prehrana, to, kar pravzaprav vsakemu bolniku in tudi vsakemu zdravemu človeku priporočamo. Za prehranske dodatke ni popolnoma nobenih dokazov, da so učinkoviti, so bile pa narejene ogromne študije, pri katerih so pravzaprav ugotovili, da kar tako dodajanje prehranskih dodatkov in predvsem raznih multivitaminskih in mineralnih pripravkov je lahko celo škodljivo. Tako da tega ne bi svetovala, seveda kakšen vitamin C verjetno ne bo nič škodoval, je pa zelo vprašanje, če bo sploh koristil. Ja, koloidnega srebra že a priori ne svetujemo, ker to je pravzaprav težka kovina in lahko naredi veliko škode, tako da to pri tej bolezni ne pomaga in tudi sicer bi jaz to odsvetovala, ker toksikologe bomo sedaj potrebovali za bolnike s covidom, ki jih bojo tudi zdravili, da se bojo zdaj še zastrupljenci ukvarjali. Ni ravno v našem interesu. Načeloma se držite pač zdrave prehrane, navodil zdravnikov. To je pač viroza, tako kot ste pač preboleli druge viroze, če ste mladi, boste verjetno tudi to. Verjetno bo bolezen nekoliko daljša, kot smo vajeni recimo iz gripe, sicer pa podporno zdravljenje je enako. Se pravi, dobra hidracija, počitek, da se dovolj naspite, uporabljate zdravila, ki znižujejo telesno temperaturo, recimo paracetamol, seveda ne v velikih količinah, ampak samo v takih količinah, ki so pravzaprav priporočene, in tudi piše na listku, ki je zraven zdravila. In pa seveda, da ne preveč eksperimentirate z raznimi nenavadnimi stvarmi, ki so tudi običajno zelo drage.